Živijo, jaz sem Peter, dobrodošli na kanalu V naravo. Danes smo pa spet na Pokljuki. Smučišče in tudi pot proti Viševniku, jaz pa kar naravnost. Za izhodišče sem se izbral Rudno polje in plan je danes, da grem najprej do Vodnikovega doma. Se pravi, to je pot proti Triglavu, tam pozdravljam ekipo. Mislim, da sta še Gogi pa Damjana gor. Pa nadaljujem pot na Mišelvrh in po Mišelskem grebenu proti Doliču. Tam bom pa pol videl tudi malo od vremena, popoldne napoved, da se bo malo zoblačil. Tako da ena varianta je, da grem čez Triglav na Krederco, pa pol po Tominškovi v Vrata. Druga varianta je pa, da grem iz Doliča na Planiko, pa pol na Krederco, pa spet dol v Vrata. Tam me pa starši poberejo, pa Ema je tudi zraven, so šli pa na Mrežce. Na Rudnem polju je bilo 9 stopinj, ampak človeku hitro vroče rada. Jaz sem pripravljen za naprej. 2 dni nazaj mi je pisal en od gledalcev, pa je napisal, zakaj nič ne povem, da tudi te majčke, ki jih nosim, da prodajam. Ja, tisti, ki ste malo bolj novi na kanalu, spletna stran vnaravo.si, gor dobite tudi tele lepe majčke v naravo, ki jih imam, 2 vrsti kap. Kaj še? Povezavo tudi do spletne strani Leni, se pravi do pohodniških hlač slovenske izdelave, pa potem, da imam tudi hudje, ampak še niso na spletni strani, moram gor dati. Tako da, če rabite kakšno luštno majčko, hudi, kapo, odlično zimsko kapo, ali pa tako za prehodno obdobje, pojdite v naravo.si. Ko boste pa že tam gor, poglejte pa še malo zemljevid izletov, filter izletov, vreme in nasploh celo spletno stran, ker zdaj kar precej časa pa energije vlagam v malo, da še izboljšam stran. Pa malo pokomentirajte, kakšna se vam zdi stran. Recept za Konjščico, gre dol, jaz pa kar naravnost. Konjščica seveda je planina, pašna planina, tako da tam, kot ste videli, se da tudi mlečne izdelke dobiti in verjetno tudi kaj za popiti. Zdaj pa lahko bi šel tudi dol, ampak bi mogel pol spet višince nazaj gor delati, kar si pa ne želim. Prvi pogledi na Veliki Draški vrh pa Ablancev. Krasen pogled na planino Konjščica. Če se boste spraševali, zakaj je tule pot tako lepo urejena, tako široka, nobenih vej nikjer, lanskega smo jo urejali. Jaz pa še ene par markacistov smo tule z motorkom skakali, pa za nami so pa še pot uredili, tako da je zdaj kar lepa. Še ta zadnji pogled na Konjščico. Pa
Pa počasi prihajamo do prve vodne postaje na jezercih. Evo jih, jezerca. Tukaj gor se gre proti Viševniku, pa proti Srenjskemu prevalu. Tule pa nadaljujem proti Vodnikovemu domu. Pa začnimo vzpon proti Studorskemu prevalu. Dobrodošli na Studorskemu prevalu. Pogled proti Bohinju oziroma Južnim Bohinjskim goram. Tukaj grem naprej. Gor je Tost, Veliki Draški vrh. Mali Draški vrh, Viševnik in spod jezerca. Tole so bili, se mi zdi, Madžari, saj po Hekeš-Pekeš sodeč. Jaz pičim pa kar proti Vodnikovemu domu, sem nekje na pol poti do tja. Sem pa razmišljal, kdaj sem nazadnje tlele hodil, ne. In sem prišel do tega, da je že en leto od tega. In sicer lanskrat, ko sem šel, mogoče malo kasneje, no, kakšen mesec kasneje, sem šel v Vodnikov dom delati na zaključek sezone, ne. Tole pa pogled v dolino Voje, pa proti Stari Fužini. Počasi prihajamo na spodnji Tost. Pogled nazaj proti Studorskemu prevalu, pa Ablanci. Dol se vidi tudi pot proti Uskovnici. Pa tudi Uskovnica se že vidi. Tako da je treba Joži pozdraviti, če bo slučajno tole gledala, kaj kuharica na Uskovnici. Tukaj bo treba tudi razpotje in se gre gor za Tost. Tole so pa tudi že prvi pogledi proti Stogom, Debelemu vrhu, tamle gor je Škednovec, pa pol Miševski konc, zadnji je pa, Spolzke so korenine, zadnji je pa Kanjevec, po mojem že. Tole pa tudi grapa, po kateri, če se ne motim, je lansko leto tiste 3 nesrečne Hrvate snežni plaz dol odnesel. Še en pogled v Voje, levo je Uskovnica, tukaj gor je planina Krstenica. Tole pa tudi že Mišel vrh. Evo ga, Vodnikov dom na Velem polju.
Tole je pa prekrasna panorama. Bom šel skrbno pozdraviti. Tole je pa Lola. Evo ga, jaz sem se naklepetal. Pravita Gogi pa Damjana, da toliko, kar letos tlele uživata, da še nista, da imata ful dobro ekipo in to itak, da ful odtehta. Medtem se je pa vreme kar malo spremenil. Evo, oblačiti se je začel. Tako da plan, da bi šel mogoče na Triglav, sigurno odpade. Ampak tudi Mišel vrh piše Kamenito všečaj. Tako da bomo videli, kaj bom zdaj celo turo naredil. Se pa zdaj spuščam dol na Velo polje. Prekrasno Velo polje. Jaz grem pa zdaj v drugo stran, kele proti Miševski planini, pa potem gor na Koštrunovec, pa proti Mišel vrhu. Zdaj, kot se kaže, gor na Mišel vrhu nekaj razgledov ne bo, da bomo oblačno oziroma megla. Pa tudi tamle na Planiki, glih nekje na višini Planike, no, 2400, izgleda tale megla. Tako da, tako kot sem rekel, Triglav sigurno odpade. Bomo pa videli, no, še naprej. Tudi bomo videli. Verjetno ne boste videli, ampak ko jih dela en zapiskal in vsak svojo luknjo laufa. So pa že prav lepo rejeni, že pripravljeni na zimo. Kaj jih je, tudi te majhni. V spomladanskem času je tale Mlaka tako luštno jezerce. Zdaj pa tako, kot sem rekel, je bolj kaj Mlaka. Jaz pa kele gor. Tole pa zdaj, če se ne motim, Mišelska planina ali pa planina pod Mišel vrhom. Nekaj od tega. Markirana pot gre še tamle naprej. Jaz se pa tlele kar gor povzpnem, pa pol levo pod skalom prečem. Pa kmalu bom pa tudi že desno gor zavil proti Koštrunovcu. Če se ne motim, gre tlele gor pot, ali pa tukaj malo bolj levo, kele proti Jezerskemu Stogu, ta je pa Prevaljski. In druga markirana gre pa tukaj gor, kele na Cedlo, in tam smo šli pol mi tudi gor na Škednuc, greš pa na planino Las, tukaj gor gre pa nemarkirana za Mišel vrh, ampak jaz bom že prej za Koštrunovec gor zavil. Zgleda, da moram tlele gor. Ali pa tukaj, mogoče še boljše. No, te verjeli, ampak potko sem našel. Sicer nisem po najlažji potki prišel. Če bi šel še malo naprej po tej nemarkirani proti Mišel vrhu, bi se pol tale potka moja odcepil od nje. In zgleda kar lepa, no. Tako da, ampak jaz sem pa tudi, sem svoj prehod našel.
Malo sem mogel poplezati, ampak ni bilo panike. Malo oddiha. Tole mislim, da je že Koštrunovec. Pa pogled proti Škednovcu, kele na preval. Zadaj, prav ne vem, kaj je zadaj. Verjetno Tičarca. Tole je Prevaljski stok, dole pa Jezerski. Triglav je še zmer v megli. Planika se čudovito vidi. Jaz pa prihajam na Koštrunovca. Ojoj, kakšen razgled je tole gor. Saj sem vedel, da je hud, ampak vedno znova me tole navduš preseneti. Tole dol je malo polje, pa vikend od Kardelja. Tamle je Podnikov dom, gor Tost, Werner, spodaj Velo polje. Tole je konjsko sedlo, zadaj v oblaku Rjavina, pa se Planika. Takole, semle gor je pa treba iti. Planik je pa tle ogromno. Kot vidite, tudi konec avgusta so rožice v hribih. Plantaža Planik. Ne morem verjeti, ne, tamle pred mano gor. Tale žleb ciljam, pa naprej gor. Koliko se lepo vidi magistralko proti Triglavu. Helikopter. Tole pa policijski, kar pomeni, da so verjetno poklicali. Ja, Triglav se je pokazal, kako lepo. Tole pa za poplezati gor. Naprej pa sem takole gor. Tole, kar sem pa splezal, pa tudi ni bil nek bav. Se pa meglice glih tlele pod vrhom začnejo delati. Tako da po mojem bom sam naprej pičil z Mišelvrha. Še 2-3 minute. No, nekaj razgledal, nam je pa vsem namenjenih. Zdaj sem nekje na višini 2350, nekaj takega. Tako da tle se tudi na tej višini tudi nekje megla začne. Dobrodošli na Mišelvrhu. Tole imamo pa razgled. Ja, tale dva sta pred mano hodila gor iz Nemčije, sta tudi na vodniku sta spala, zdaj boste šla pa na planino na jezeru, pa pol na kočo pod Bogatinom, pa na Krn, pa tako, glavnem hajkata okoli. How do you like Slovenian mountains? Very much. Yeah. Your mountains are beautiful. This is your, when you started? How many days ago? 4 days ago, Yeah. Fifth day. we started in Trenta. Oh, that's the most beautiful part in Slovenia for me. And You're from Berlin and no, otherwise, yeah. From Berlin. And Freiburg, Freiburg. Germany. Ja, to povemo, da je Nemčija, ne.
And Would you like to tell something more? yeah, we visited 4 huts here and they were really beautiful. We had a lot of beautiful views. Not that much water, but the people were very nice. So happy to be here. Nice to hear that. Evo, bila sta pa še na koči v Doliču. Dolič? Which hut? Kucha na Doliču. Yeah. Yes. Then Dom Valentina. Dom Valentina Vodnika? Mm-hmm. No, Staniča. Valentina Staniča, probably. On the other side of Triglav. Right. Yes. Yeah, okay. And then Vodnikov Dom. Vodnikov Dom. Ja. Tako da veste, koga sta pohvalila. Srečno. Evo, z Nemci smo se poslovili, tole je self iz vrha, jaz pičim naprej po grebenu, kele proti Doliču, pa bomo pa videli. Mislim pa po mojem planika, ne, dale se tale vreme se je kar ustalil. Evo ga, tole greben proti tale vrh na koncu Mišelski konc in kele eno sedlo pred, glih preden se gor še vzpenjati. Se pol dol spustim na tale melišča, pa dol tam nazadje Kočep Dolič, pa skozi tlele po teli do Planike, pol zadnji na Krederco, pa dol v Vrata. Je pa prav neverjetno, ne. Ponovadi je bohinjski greben v megli, danes je pa tam lepo. Ta druga pot, ki gre na Mišel vrh, pride pa na tole sedlo. Ta je bolj, rečemo v narekovajih, obljudena ali pa popularna. Ni pa tle prav nobena obljudena. Je več ljudi gre tle, kot pa po tej, ki sem šel jaz zdaj. In tudi tile dva Nemca bosta šla tle dol, jaz pa tako, kot sem rekel, naprej po grebenu. Čeprav sem čist sam, skozi ljudi slišim. Ali z te poti spodaj, ali z te poti malo višji, ali pa zunaj, ki gre, kje si ne, zunaj, ki gre na proti Triglavskim jezerom. Da vam še Kočo na Doliču pokažem, glede na to, da nam šel čist do nje.
Pa še tukaj grebenček naprej. Zdaj se pa celo tale meglica dviguje. Tale greben ni ne vem koliko zahteven. Je pa tole pa najzahtevnejši del in tukaj je treba pač tole preplezati. Tako da tukaj ne vem, kaj je to ena dvojkica verjetno. Ni bila tole dvojka. Lažje. Zdaj se pa v bistvu skozi malo pod grebenom preč, pa tamle pridem pa na sedlo, pa noter. Evo ga sedlo. Zdaj pa tle dol, pa pol proti Planiki. Še ta zadnji pogled proti Bohinju, tale ta prvi Škednovec, pa dol Stogi, spodaj pa Bohinjska Bistrica. Zdaj prihajam pa na avtocesto. Tukaj dol sem prišel, greben do Mišel vrha, tole spodaj je Mišelska dolina, Planika in Triglav. Tukaj je prav tako veliko razpotje. Tale prva desno gre proti Vodnikovemu domu, druga desno proti Planiki, naravnost pa proti Doliču. Dolič še od malo bližje. Tukaj se bo lahko tudi videli tele table, da so limane, pa da so vse že načete. Evo, tale greben sem obdelal. Je pa zdaj ogromno Nemcev. Tudi te dva gorna na Mišel vrhu sta rekla, da ste se na Vodnikovemu domu počutila skoraj kot doma, ker bo toliko Nemcev. Oblak pa se tudi malo ne premakne, vsaj takole, če ga gledaš. Če bi dal pa timelapse snemati, bi pa videl, kako se skupaj gor kroši. Evo, tlele se moramo prvo staviti. Tale pogled na Velo polje. Pa Mišel vrh. Se spomnite, tisti, ki redno gledate kanal tegale travnika. Ja, lansket, ko sem šel, ta prvi dan, ko sem prišel na Vodnikov dom, sem naredil tlele še eno turo in sem tamle napisal s kamnov v naravo. Pa gremo pogledati, če še tam napis. Pol, ko skole malo bližje, se slabš vidi, kva piše, ampak evo ga, tegale se pa lepo vidi. Tlele še en del jeklenice, pa je pa to do Planike. Pa proti Krederci bo pa spet malo. Pogled nazaj, proti Triglavski Škrbini, Triglavu, tlele zadaj pa zdaj že Planika. Dobrodošli na Planiki, 2401 meter visok. Še z druge strani, tukaj bi se Triglav lepo videl. Jaz pa zdaj tukaj prečem proti Krederci, tle dol se gre pa ali v Krmo, ali pa kaj proti Vodnikovemu domu.
Tukaj je zdaj tudi nekaj klinov, pa je klinic. Pa tudi na parih mestih je malo izpostavljen. Kakšen krasen pogled v Krmo. Zadaj pa Gorenjska ravnina, pa potem Karavanke, Stol, Pegomuščica. Tukaj se lahko tudi dol spustil, pa pol tamle po Kalvariji do Krederce, ampak grem jaz kar tlele v Kulvo Vivanka, pa na Krederco. Tamle prečem, pa pol gor. Nazadnje, ko sem tlele hodil, smo šli čez Kugljevo polico. Tako da takrat sem tudi tamle šel, mislim, da v najvišjo jamo v Sloveniji pogledati, najvišje ležeča. In če vas to zanima, si poglejte video, če vtipkate Kugljeva polica po okoli Triglava, bo že našel. Takole spod je pohod v jamo. Nič kaj lepo ni gor. Zdaj se nam bo počisnil pogled odprl. Še prej grem pa še Krederco posnet. Kar pridno delajo. Tole je pa še pogled proti Konjskemu sedlu, proti Pokljuki, pa proti Krmi. Je tlele ni nič kaj prijazno, tako da jaz kar pičim proti dolini. Čisto razgajbane tele vetrnice. Jaz bom probal kakšno minuto hitreje iti, kot 3 ure pa pol. Tale razgled si pa zasluži malo razlage. Jalovec, Mangart, Razor, tole je Bovški Gamsovec, Stenar, potem takole nekje Škrlatica, dol seveda Dolina Vrata, tole je mislim, da je Begunjski vrh, tistle je Velika Vrbanova špica, to je dolina za Cmerom, jaz pa tlele dol, pa tako okoli, pa spet dol. Aja, tukaj je bil počas Triglavski ledenik. Tole so pa Triglavski podi. Tamle je pa še dom Valentina Staniča. Tukaj po teh podih, pa po mojem, da šele tretjič, da grem tlele. Enkrat sem šla z Lukatom gor, pa enkrat sem šel dol tlele. Ja, tudi Škrlatica se je pokazala. Pa Dolkova špica, pa Rokavi. Tako da na koncu bo še Triglav zunaj. A se je, lega. No, pa oni, ki so šli gor, bom jaz gleda kar srečo. Na 2200 sem že. Spodaj se pa lepo vidi, tu na desno je Tominškova, ta je pa čez Prag. In večina se dol zbere čez Prag, tako da po mojem na Tominškovi ne bom prav veliko ljudi srečal. Krasen pogled proti Luknji, dol v Vrata, tudi Pihovec tamle, Bavški Grintovec sem že omenil.
Tisle pa razor najbrž. Razpotje. Tako kot sem rekel, Tominškova gre desno, čez prak se pa tle dol spusti. Spod se že voda sliši. Zgleda tako blizu, ampak to bo še naslednje 2 uri izgledalo blizu. Ta Tominška ima tudi drugače kar nekaj jeklenic pa izpostavljenih delov. Kako se lepo potvita, ne? Pol tamle dol. Tukaj je tudi tak zanimiv del. Takole, pa prečeš kale čez. Tukaj je pa res tak mogočen, impresiven pogled. Tole severna Triglavska stena. Evo, skoraj sem že tam. Še en tak zabaven del. Zdaj se je pa po mojem pot malo spremenila. Ne bo več toliko v skalah, ker počasi prehajam med macesne. Kakšna lepa slika, a? Klopca za počitek. To sem pa kar vesel, da vidim dno doline. Najlepše pa je, ko prideš dol pri tem klinu, kar pomeni, da si dobrih 5 minut od Aljaževega doma. Evo, pa je prevoz že tle. Pika na i. Ok, gremo še zaključek. Včeraj se mi zdelo, da ni bilo to pravo okolje tam pri muzeju, tako da sem zaključek raje na danes predstavil. Pa še tako lepo je po dežju, vse sveže. Med drugim, če bi radi, tudi če bi kdo še imel takle brezrokavnike, smo jih nosili na kovcah, ene par jih še imam, tako da če je kakšen tak, naj mi kar napiše v mail info@vanaravo.si. Sicer pa tura vrhunska. Sicer se sliši tako, da je blazno dolga, ne, si rečeš iz Pokljuke do vrat, ne, ampak po kilometrih ni nek presežek, 24 kilometrov, je pa to pač celodnevna tura. Veliko je gor dol,
nekaj tudi nemarkernih poti oziroma brez poti, ful dober, res sem užival. Škoda glih, da se je tam gor, ko sem prišel na Mišel vrh, da je bila tista megla, ampak pač kočmo. Sicer pa tudi zanimiv je, ko greš po teh nemarkernih poteh, pa pol prideš, jaz temu rečem, na avtoceste, koliko je ljudi tam, pa pol do teh koč, ki so oblegane, res čisto druga scena. Tako da tudi to je zanimivo doživeti v eni turi. Tura absolutno zelo zahtevna, najzahtevnejši po mojem, da je še spust po Tominškovi, tehnično, pa tudi vzpon gor na Mišel vrh. Za tiste, ki se lotevate takih tur, po mojem, da ne bo noben presežek, pač tam je malo za splezati. Tako kot sem rekel, ne vem, če gre do 2 zahtevnosti, ampak malo je treba za skalo priti. To razgledi vrhunski, res sploh ta iz, da sem pozabil ta prvi vrh, ko se še imenuje, tam je vrhunski pogled dol na Velo polje, pa na Vodnikov dom, res vrhunsko. Pol, ja, nič, v bistvu to je bilo to, Jaz mislim, da se bom precej kmalu spet vrnil tukajle v okolico Kredarice, ker imam letos plan še Triglav narediti. Tako da bomo tam še okoli skakali, pa upam, da bo še za utenk lepše vreme, da bo čist brez megle pa tega. Naj si bo za tale zaključek dovolj, upam, da bo tale test kamerice ratal, tako da ful hvala, ker ste ostali z mano do konca. Kakšen komentar stisnite, ne pozabite všečka, mi se pa kmalu vidimo. Do takrat se imejte pa lepo, pojdite v naravo, radi se imejte, koga objemite, uživajte, pa se kmalu vidimo. Ajde, čau.